Vse je odvisno seveda od skokov Jakobsena, Larinta in Morgan Šterna. Tu je sedaj Anders Jakobsen. Že v tem skoku lahko praktično Norvežanom prinese zmago na današnji tekmi. 195 metrov in pol je dosegal v prvi seriji Jakobsen. Dobra. Kratek tudi Jakobsen. Vsaj za 20 metrov krajši od Krajnca, 186 metrov, 23 metrov je zaostal za Krajncem. Ocene med 16,5 in 17,5. Torej, ta tekma se sedaj čudno odvija. Slovenija je največ pridobila v tej seriji. To daš zaenkrat še nobenega mesta. Vsekakor bo Norveška prevzela vodstvo, še povečala prednost pred Poljsko. Ta prednost bo sedaj 68 točk, tretja Rusija, četrta Slovenija.